Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Bliža se teden, ko bo veliko ljudi potovalo in se družilo. V torek je dela prost dan, prvomajski prazniki pa tokrat padajo na konec tedna. Pristojni so zato danes na tiskovni konferenci vlade priporočili, kam naj, če že moramo, potujemo in kako naj se obnašamo, da ne bomo deležni kazni in še huje okužbe. Več v prispevku Pije Porenta. Vodja konzularne službe na Ministrstvu za zunanje zadeve Andrej Šter je pred prihajajočimi počitnicami opozoril, da še vedno velja usmeritev od svetovanja nenujnih potovanj. Kdor se bo odpravil na pot v tujino, pa naj se temeljito informira tako o pogojih prehajanja meje kot razmerah na cilju. Bolezen seveda ni za nami, ali pa da bi se situacija kjerkoli že toliko izboljšala, da bi lahko govorili, da so se razmere normalizirale. Zakaj to poudarjam? Ker ukrepi slovenske vlade so zdele v zadnjih dneh in v zadnji rundi zlasti naciljeni v to, da sproščajo omejitve, da omogočajo kakšno upravičenje ali pa kakšno svobodo, ki nam je bila doslej nekako pridržana. Tudi ukrepi, ki vodijo čez mejo. Pred prazniki prihodni teden, ki jih bodo verjetno številni Slovenci izkoristili za skok na sosednjo Hrvaško, je Šter ravno na primeru naše južne sosede posvaril, da se epidemiološke razmere tam slabšajo, kar pa pomeni tudi zaostrovanje ukrepov. Hrvaška je država, ki je zdaj v zelo težki situaciji, kar se korona bolezni tiče. Njihov zdravstveni sistem je pred velikimi preizkušnjami in to se odraža tudi v tistih delih njihove države, ki so glavni cilj potencialnih slovenskih turistov. Podobno velja tudi za druge države, je dejal Šter in pri tem spomnil na dva uporabna portala, kjer so zbrane vse aktualne informacije. Gre za portal policije o prehajanju slovenske meje in portal zunanjega ministrstva z informacijami za potnike, kjer so zbrane informacije o vseh državah sveta. Vsaka država namreč avtonomno sama odloča o pogojih za vstop in izstop iz države, ti pogoji pa se lahko med seboj zelo razlikujejo. Še slabše pa je, če skušamo svoja dokazila prilagoditi ali pa ponarediti. Na to so me posebej upozorili, da tako ponarejeno ali pa mal prilagojeno potrdilo v opravljenem testu vsekakor ne ostane neodkrito. In to, poudarjam, ni minorni prekršek, ampak je kaznivo dejanje. Zdravstveni inšpektorat pa je v minulem tednu opravil tudi nadzore nad cepilnimi centri po državi. Stanje se izboljšuje, so pa ugotovili neskladnosti v 6 cepilnih centrih, pri čemer je šlo predvsem za napake pri vodenju čakalnih seznamov. Glede na napovedano sproščanje ukrepov, odprte terase gostinskih lokalov in odprtje nekaterih nastanitvenih objektov, glede na pričakovano lepo vreme in praznik v naslednjem tednu, tokrat še posebej apeliramo na osebno odgovornost vseh. Tudi v primeru zasebnih druženj nikar ne pozabimo na dosledno spoštovanje priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje, na primer na temeljito razkuževanje rok. Poleg tega pa se v primeru slabega počutja seveda druženju raje še za nekaj dni izognimo. Skratka, obnašamo se po pameti. Razmere niso lahke, saj je nemogoče povedati, ali bodo trajale nekaj tednov ali celo več mesecev. Situacija z novim koronavirusom bo verjetno trajala še nekaj časa, kar po oceni Štera potrjuje tudi nedavni seznam držav ameriškega zunanjega ministrstva, za katere državljanom odsvetujejo potovanja, na njem pa je tudi Slovenija. Nadaljujemo s podatki o koronavirusu. V četrtek so v Sloveniji opravili 5371 PCR testov in potrdili 900 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih je bil nekoliko višji kot včeraj in je znašal 16,8%. V bolnišnicah se zdravi 629 oseb, kar je 9 več kot včeraj. Intenzivno nego potrebuje 5 oseb več in sicer skupaj 159. Iz bolnišnic so odpustili 62 oseb, žal je 6 bolnikov umrlo. V četrtek so opravili tudi 29 tisoč
1266 hitrih antigenskih testov. Povprečje okužb se je v primerjavi s sredo nekoliko povečalo in znaša 689. Najbolj okužena še vedno ostaja Primorsko-notranjska regija, kjer beležijo 712 okužb na 100 tisoč prebivalcev. Najbolje gre obalno-kraški regiji z zgolj 299 okužbami. Povprečje okužb na 100 tisoč prebivalcev v Sloveniji znaša 520,3. Država se tako uvršča v oranžno fazo ukrepov. Sedaj pa k temam, ki so ključne za prihodnost naše države. Ena takšnih je digitalizacija. Slovenija na tem področju močno zaostaja, zato je vlada ustanovila strateški svet za digitalizacijo, ki je danes na Brdu zasedal na prvi seji. Na uvodnem srečanju sveta je bil prisoten tudi predsednik vlade Janez Janša, ki od skupine pričakuje rezultate do septembra letos. Dogodek je spremljal Luka Gorenjec. Slovenija je nedavno dobila prvi strateški svet za digitalizacijo, ki ga sestavlja več kot 30 vodilnih strokovnjakov na področjih, povezanih z digitalnimi tehnologijami. Zavezali so se, da v roku 5 mesecev za predsednika vlade pripravijo okvirni predlog sistemskih sprememb za pospešitev digitalizacije slovenskega gospodarstva, javnega sektorja in državne uprave. Prvi paket konkretnih rešitev bomo oblikovali že v naslednjih mesecih. Na začetku se bomo osredotočili na manj kompleksne spremembe, ki bi jih lahko vpeljali že kmalo. Strateški svet za digitalizacijo je oblikoval 6 delovnih skupin, znotraj katerih bo potekala večina njihovega dela, in sicer na področjih javne uprave in digitalne družbe, zdravstva, izobraževanja, gospodarstva in podjetniškega okolja, novih tehnologij ter na področju digitalne diplomacije. Naš skupni cilj je torej, da z odgovornim razvojem in uporabo naprednih tehnologij prispevamo k spodbudnemu, prijaznemu in pa varnemu okolju, v katerem bodo lahko naši državljani izkoristili vse svoje potenciale. Strateški svet za digitalizacijo je sestavljen tako, da vanj niso vključeni predstavniki ministrstev in javnih institucij. V Sloveniji se na področju digitalizacije sicer soočamo z nekaterimi težavami. Po indeksu je Slovenija šele na 16. mestu v primerjavi z drugimi državami Evropske unije. Še najbolj zaostajamo pri upravnih storitvah. Samo 5% upravnih storitev se pri nas opravlja elektronsko. Gospodarstvo je pač ta odstotek, kakorkoli ga poimenujemo te storitve, boljši. Digitalizacija prinaša večjo preglednost ter hitrejši dostop do informacij, to pa za sabo potegne tudi odgovornost. Cilj strateškega sveta je soočenje s trenutnim stanjem v državi ter ga popraviti. Pri tem pa so si postavili jasne cilje. In naš cilj je, da je Slovenija po petih letih, ko se bomo tega lotili, lahko na tem indeksu, digitalnem indeksu v Evropi med prvimi petimi državami. V državni upravi in tudi nekaterih gospodarskih sistemih se srečujemo z odporom do sprememb. Predsednik strateškega sveta za debirokratizacijo Simič meni, da se bo kljub prihajajočim rešitvam našlo veliko ljudi, ki jim določene spremembe ne bodo ustrezale. Karkoli boste želeli poenostaviti, bo verjetno kdo nasprotoval, ampak morate držati svojo linijo, na njej ustrajati in ne popuščati, ker ti ljudje polka se navadijo, pol je v redu. Strateški svet za digitalizacijo je odprt za dialog z vsemi deležniki na področju digitalizacije in tudi širše. Vzpostavili so sodelovanje z vsemi ključnimi ministrstvi, poslovnimi in strokovnimi organizacijami in Slovensko digitalno koalicijo. K dajanju predlogov pa bodo kmalu povabili tudi državljane. Hitro se bliža naslednje zasedanje Evropskega parlamenta, na katerem bodo poslanci govorili o zelenem dogovoru, cepivih in o odnosih z Rusijo. Obdelali bodo tudi nekatere druge pomembne teme. Na današnjem srečanju za novinarje so sodelovali evropski poslanci Milan Zver, Tanja Fajon, Franc Bogovič in Ljudmila Novak, poroča Janez Hočevar. Aprilsko plenarno zasedanje Evropskega parlamenta bo kvantitativno kot tudi vsebinsko zelo raznoliko. Ker je pandemija v življenju Evropejcev še zmeraj zelo prisotna, cepljenje, kakor tudi potrjevanje zdravil proti koronavirusni bolezni pa ne poteka z želeno hitrostjo, so tako imenovani cepilni potni listi ena od rešitev, kako zagotoviti mobilnost ljudi. A nekatere dileme še ostajajo. Ker smo mi opozarjali na pomanjkljivosti, je pravzaprav, da ne sme to potrdilo postati de facto nek nov potovalni dokument,
za potovanje po Evropi, ker bi to v bistvu omejevalo njegov namen, to je, da lajša potovanje in prosto gibanje ljudi. Fajonova in njeni sogovorniki so se strinjali, da bi morali osebne podatke uporabnikov zelenega digitalnega potrdila ustrezno zaščititi, drugače pa jim slovenski evropski poslanci ne nasprotujejo. Potovanje bo sicer mogoče tudi z opravljenimi PCR testi, pomisleki pa ostajajo glede njegove zamudnosti in ponekod visoke cene testiranja. Zato je prav, da to uredimo, da to velja za vse države Evropske unije, da velja enoten sistem, da si ne bo vsaka država po svoje zmišljevala. Ker predstavlja turistični sektor v prihajajoči poletni sezoni pomemben delež nacionalnega BDP-ja v nekaterih državah članicah, kot na primer v Grčiji, Italiji ali na Hrvaškem, bo poleg cepilnega potrdila pomemben tudi način prehajanja meja. Spremembe se obetajo v evropskem železniškem prometu. Druga tema z mojega področja in sicer iz odbora za transport in turizem, ki se bo obravnavala na prihodnjem plenarnem zasedanju, pa so pravice in obveznosti potnikov v železniškem prometu. In sicer naj bi na voljo bil celovit sistem za osebe z omejeno mobilnostjo, torej da bi take osebe lahko brezplačno imele spremljevalca, bodi si človeka, bodi si tudi psa, pomočnika. Potniki bodo v primeru zamud uživali večjo zaščito, v igri pa je tudi enotna evropska železniška vozovnica. Se pa v novi finančni perspektivi pospešeno sprejemajo programi, med katerimi velja omeniti obzorje Evropa, ki se s 95,5 milijardami proračuna osredotoča na raziskave in inovacije. Pomembno je tudi vprašanje zagotavljanja energetske neodvisnosti Evrope. Veliko se dogaja na področju energetike, je velika razprava o jedrski energiji, razprava o plinski energiji. Veliko negotovosti je tudi na zunanjih mejah Evropske unije, kakor tudi v odnosih s tretjimi državami. Kar se tiče Rusije, ne, res razprava o Rusiji je zelo pomembna. Ne. Zadnje dni je ruska vojska pripeljala na mejo, vzhodno mejo Ukrajine okrog 100 tisoč vojakov z ustrezno dopolnitvijo oklepni vojske, letalstva. To so kar hude grožnje in Evropska unija se mora odzvati na to. Varnostna situacija je zaradi Brexita napeta tudi na Severnem Irskem, Turčija pa svojimi dejanji, kot je nelegalno iskanje energentov v ciprskih ozemeljskih vodah ali z dobro premišljenim poniženjem Ursule von der Leyen, preko nje pa tudi evropske enakopravnosti spolov sproža dvome, ali bo sploh kdaj postala članica Evropske unije. Ne gre pa pozabiti niti na primer kremeljskega oporečnika Alekseja Navalnega. Če so se tisti, ki radi vzklikajo parole smrt janšizmu, doslej sprenevedali, da obsojajo zgolj pojav in da ne gre za grožnjo osebi, se sedaj ne morejo več. Direktno grožnjo smrtjo so namreč danes prejeli na splošni bolnišnici Celje, očitno zaradi dejstva, ker je tam zaposlena tudi Urška Bačovnik Janša. Neznani storilec, ki se je oklical za komunista, je zapisal: "Zaklali bomo Urško." Prav tako je zapisal, da bodo Urško obglavili in ubili njune otroke. Očitno pa je isti storilec, vsaj glede na slog pisanja ter lepljenja fotografij, poslal grožnjo tudi na uredništvo revije Demokracija. Tam se storilec razglaša za naslednika Zveze komunistov in zaposlenim grozi s klanjem in streljanjem. Odgovornemu uredniku pa naj bi zaklali družino. Gre za zadnji košček v mozaiku levičarskega nasilja, ki se stopnjuje vse od menjave vlade. Tožilstvo je vse dosedanje grožnje ignoriralo, tako da so tudi tožilci soodgovorni za stopnjevanje nasilja v družbi. Pošiljka je bila sicer poslana iz Miklavža na Dravskem polju. Tovrstna ravnanja na Novi 24 TV ostro obsojamo in stojimo v solidarnosti z našimi novinarskimi kolegi na Demokraciji. Staranje pa postaja vse večji problem, tako za družbo kot za starostnike same. Po eni strani se z majhnorodnostjo družba stara, ni dovolj delovno aktivnih državljanov, kar pa na koncu pelje v slabšo oskrbo starejših, ki jih podpira vse manj delovno aktivnih državljanov. Zato so spremembe na tem področju nujne. Začeti je treba danes, preden bomo soočeni z neizogibnim kolapsom zdravstvene in pokojninske blagajne. Demografske spremembe tudi v Evropi zmeraj bolj krojijo načrtovanje politik na različnih področjih, od gospodarstva, fiskalne vzdržnosti, zdravstva in dolgotrajne oskrbe, ne nazadnje pa vplivajo tudi na vsakdanje življenje ljudi in splošno dobro počutje.
Vse skupaj zahteva tudi takojšnje ukrepanje. Zakon o dolgotrajni oskrbi je ključna in največja reforma te vlade v tem mandatu. To se vsi zavedamo in dejansko imamo dolžnost, da po več kot 15 letih odlaganja sistemske ureditve tega področja končno pripeljemo ta zakon v sprejem, do sprejema v parlamentu in seveda do začetka njegovega izvajanja. Trend je naraščajoč, saj naj bi bila po demografskih napovedih skoraj tretjina Evropejcev do leta 2070 starejša od 65 let. Slednje tudi pomeni, da bo več ljudi potrebovalo dolgotrajno oskrbo. Zakon bo slovenskim starostnikom tako omogočil svobodno odločanje in izbiro, ali želijo preživeti jesen življenja doma oziroma v varovanem stanovanju ali pa mogoče v institucionalizirani oskrbi. Mora pa to biti podprto s finančno dostopnostjo. Vlada Republike Slovenije, Ministrstvo za delo in Ministrstvo za zdravje, ki je dejansko nosilec te reforme, tega zakona, smo sedaj jasno odločeni, da bo ta zakon junija sprejet na vladi. Zato ravno v tem trenutku potekajo še ključni, intenzivni pogovori, dogovori, uskladitve med resorjem zdravja in dela družine socialnih zadev in enakih možnosti. Prizadevanja gredo v smer celostnih rešitev, je pa staranje prebivalstva danes eden najpomembnejših izzivov, s katerimi se spopadamo tudi na evropski ravni. Čeprav je januarja letos na pobudo Evropske komisije nastala zelena knjiga o staranju, pa so zdravstveni, socialni in pokojninski sistemi v pristojnosti držav članic. Ali to pomeni, da ima Bruselj v tem oziru zvezane roke? Naredi lahko veliko. Ravno kar pripravljamo, kot rečeno, dokument Stari kontinent se stara, kjer opozarjamo na to, da so razmere, kar se tiče demografije v Evropski uniji, zaskrbljujoče, da bomo imeli čez 10 let stanje, ki ga bomo morali reševati skupaj, saj bo našega starejšega prebivalstva zares veliko, potrebovalo bo ustrezno oskrbo. Po Brglezovem mnenju je zelena knjiga o staranju sicer progresivno naravnana, vendar pa daje premalo poudarka človekovim pravicam, ki bi dolgoživost podprla. Pričakujem, da bomo na podlagi tega prišli tudi do neke časovnice, nekega, bom rekel, bele knjige, ki bo jasno določila cilje, ki jih je potrebno narediti. Še bolj optimističen pristop bi bil, in zato se zavzemam, da bi pravzaprav imeli neke skupne standarde določene z direktivo, to je pa možno narediti. Zavedanje o problemu dolgotrajne oskrbe je veliko, saj bi bilo treba vidik staranja vključiti v vse evropske politike. Osnovo zanjo predstavlja solidarnost med generacijami, vendar pa to tudi pomeni, da se ne bi smeli izključno posvečati le starejšim, ampak celotnemu življenjskemu ciklu, da bi bilo staranje tem bolj zdravo, aktivno in vključujoče. Toliko solidarnosti, kot smo jo videli v prvih mesecih epidemije, ne vem, kdaj smo videli nazadnje. No, pa še vedno jo videvamo na vsakem koraku. Pomoč zaradi pandemije potrebujejo prav vse generacije, zato je komunikacija izredno pomembna, da se izognemo medgeneracijskemu konfliktu. Prav vseživljenjsko izobraževanje, daljša delovna aktivnost in zdravo staranje je del pristopa, ki lahko pomaga pri reševanju tega trenda. Ukrepati pa je treba takoj. Jaz bi najprej omenila, da je epidemija pokazala dejansko dolgoletno odsotnost strateškega odzivanja na potrebe starejših. Pokazala je pomanjkljivosti ustreznih rešitev tako za starejše, ki bivajo na domu, kot za tiste, ki so v institucionalni oskrbi. Pri nas ni enotnega sistema oskrbe na domu, manjka pa tudi zato usposobljenih kadrov, kapacitete domov in standardi oskrbe so zastareli, čakalne vrste za namestitev v institucionalizirano oskrbo pa dolge. Zato je z ozaveščanjem o medgeneracijskem sodelovanju treba pričeti že zgodaj in to nadaljevati v izobraževalnem sistemu. Cepljenje postaja vse bolj pomemben del ustavljanja epidemije novega koronavirusa. O tej temi je danes na spletnem dogodku spregovoril direktor Univerzitetne klinike Golnik Aleš Rozman. Precepljenost je danes dovolj visoka pri najbolj rizičnih skupinah, torej pri starostnikih in pri zdravstvenih delavcih. To pomeni, da imamo manjše število smrti, bolnišnice pa niso pod pretiranim pritiskom, poroča Tatjana Filipič.
COVID-19 je med nami že dobro leto, izteka se tretji val, sicer pa smo po besedah Rozmana trenutno v zaključku neke epidemiološke faze, ki je bila pomembna takrat, ko še ni bilo cepiva. Izjemnega pomena sta bili dve točki: zmanjšanje števila kontaktov med ljudmi in zmanjšanje učinkovitosti individualnega kontakta in učinkovito odkrivanje okuženih, kot je testiranje, ozaveščanje o izolaciji za čas suma na okužbo in okužbe, karantena in pa pomoč z aplikacijo Ostani zdrav. Zdaj, v kateri fazi smo pa trenutno, ne? Se pravi, cepiva smo ugotovili, da so in da delujejo. Zdravstveni delavci in oskrbovalci domov za starejše občane sta populaciji, ki jima je bilo cepivo ponujeno najprej, danes pa je precepljenost pri obeh 60-odstotna. Število okužb je padlo. Se pravi, cepljena populacija je skoraj nič obolevanja, ne? Ostali necepljeni grejo nekako drugi val, tretji val naprej. Se pravi, cepiva delujejo. Nova cepiva so v postopkih registracije, v razvoju so tudi zdravila. Klinične študije že potekajo za tri, po mnenju strokovnjakov, učinkovita zdravila. Na lekarniških policah bi lahko bila že konec letošnjega leta. Sicer pa se distribucija zdravil povečuje. V Izraelu je precepljenost že več kot 60-odstotna, kar pomeni, da so drastično zmanjšali število obolelih, hospitaliziranih in umrlih. Posledica je odpiranje družbe in nadaljevanje vseh začasno ohromelih dejavnosti. Dodatna skrb pa so mutirane različice virusa. Tukaj imam varianto B117, ki rečemo angliška varianta, ki lahko sprožijo nove valove epidemije pa tistih nacije, populacije, ki niso precepljeni. Nova različica virusa, ki se močneje in hitreje prenaša, je v mnogih državah sprožila tretji val epidemije. Tisti, ki so preboleli prejšnjo različico, so še vedno imuni na to novo angliško in tisti, ki se cepijo. Mutirane različice brazilskega in južnoafriškega virusa lahko zaobidejo imunost pridobljeno s cepljenjem ali prebolevanjem in ponovno pride do bolezni. Z resonančnim slikanjem je bila narejena študija o prizadetosti organov. Prihaja do blagih vnetij srčne mišice, manj tolerance za napor, povišani encimi jeter, povečana jetra, zamaščenost organov, diabetes. V bolnišnice se po preboleli bolezni COVID-19 vrne do 15% bolnikov. Kakšen bo zaključek pandemije in kdaj? En endpoint za zaključek epidemije je prehod v normalno delovanje družbe, ki ga lahko za Evropo pričakujemo nekje v tretjem kvartalu letošnjega leta. Za julij, avgust, september bi lahko družba postopoma prehajala v normalno delovanje. Kar še vedno pomeni spremljanje epidemiološke situacije in upoštevanje vseh ukrepov za zajezitev virusa in doseganje skupinske tako imenovane čredne imunosti, ki bo zaradi prihoda in logistike cepiv verjetno zamaknjena v zadnjo četrtino letošnjega leta. Do zime bo težko doseči skupinsko oziroma čredno imunost, ki bi končala epidemijo, dodaja Rozman. Zato je najverjetnejši scenarij, da bomo imeli v prihodnjih mesecih, letih ciklične sezonske valove okužb koronavirusa, kot na primer pri gripi, ki pa ne bodo tako intenzivni, kot so bili prvi. Mandatno-volilna komisija Državnega zbora je poslanca socialnih demokratov Gregorja Židana pozvala k pojasnilu sodelovanja z nogometno zvezo Slovenije. Ta pravi, da mu je za delo trenerja izplačala po 100 evrov dnevnega nadomestila za 13 dni. Židan trdi, da je delal brezplačno, a iz splošnih pojasnil Fursa izhaja, da se ta dohodek šteje kot dohodek, od katerega je treba plačati davke. Židan pa kot poslanec brez dovoljenja ne sme imeti postranskih zaslužkov. Židan trdi, da je šlo za dnevnice, a davčni strokovnjak, nekdani direktor Fursa in tudi nekdani predsednik Nogometne zveze Slovenije Ivan Simič je spomnil, da je Židan poslanec. V državnem zboru tudi prejema plačo in kot trener ni v delovnem razmerju z Nogometno zvezo. Glede na to, od Nogometne zveze tudi ne more prejemati dnevnic. Židan trdi, da gre za koordinirane napade nanj, ker je prestopil socialne demokrate. Glede na to, da se je pred letom dni hvalil, kako je dobil sansko ponudbo za prestop, Židanu ravno ne gre verjeti. Očitno so se njegovi posli dokončno vrnili kot bumerang. Državni zbor bo poslancu skoraj zagotovo odzel mandat. Gre za vprašanje politične higijene. Sedaj pa k bolj prijetnim temam. Univerzitetni klinični center Maribor ima nove prostore oddelka za kožne in spolne bolezni, ki od 12. aprila naprej deluje na novi lokaciji, v tretjem nadstropju stavbe številka 3. Oddelek je bil popolnoma adaptiran in bo lahko sprejel od 500 do 600 pacientov letno.
Oddelek za kožne in spolne bolezni UKC Maribor je drugi največji oddelek za obravnavo kožnih in spolnih bolezni v Sloveniji. V letošnjem letu je bil oddelek v celoti prenovljen in preseljen na novo lokacijo v tretje nadstropje stavbe 3. Ambulante delujejo redno, hospitalne dejavnosti pa zaenkrat ne izvajajo, saj jim primankuje kadra. Predvsem sestrskega kadra, ki je zaradi tega seveda ne moremo izvajati tudi še hospitalne dejavnosti in jo zaenkrat izvajamo na oddelku za nevrološke bolezni kot predhodno in jo izvajamo v zelo omejenem obsegu. Ambulantni del deluje v celoti v povečanem obsegu, letno pa naj bi dosegali od 500 do 600 hospitalizacij. Ambulantno opravijo preko 25 tisoč pregledov na leto. Pridobili smo v ambulantnem delu dve novi obsevalni napravi za fototerapijo, tako Nerubent UVB kot PUVA terapijo, kar je izjemno velika pridobitev oddelka v celoti. Največ bolnikov obravnavajo zaradi alergijskih bolezni, psorijaze in stan, ki so posledica motene venske cirkulacije, v zadnjih letih pa ponovno narašča število bolnikov s spolno prenosljivimi boleznimi. Pridobitev specifične ambulantne dermatološke dejavnosti je po moje ima velik pomen ne samo za Maribor kot Maribor, ampak celotno severovzhodno Slovenijo. Še naprej pričakujejo polno zasedenost oddelka. Prav tako načrtujemo razširiti malo operativno dejavnost, področje, kjer so najdaljše čakalne dobe, tumorsko dejavnost, dejavnost dermatološke onkologije in še fototerapijo te druge dejavnosti, ki se nakazujejo z dolgimi čakalnimi dobami. Del negovalnega kadra je še vedno prerazporejen na različne COVID enote v urgentni center. Sicer pa je preselitev v nove prostore izjemna pridobitev tako za osebje kot za paciente. Sobe so manjše in dvoposteljne. Vsaka enota posteljna ima priključek za kisik, svoj priključek za elektriko, pa je to tako, kar na starem oddelku ni bilo možno. V kabinetu za fototerapijo, kjer izvajajo terapijo z ultravioličnimi žarki, pa se lahko pohvalijo tudi z novo obsevalno napravo. Sedaj pa je čas, da gremo čez meje naše države in pogledamo, kaj se dogaja v tujih državah. Sledijo novice iz tujine. Tri mesece pred začetkom predstavljenih olimpijskih iger v Tokiju je Japonce doletela ponovna razglasitev izrednih razmer. Število okužb s COVID-19 je na Japonskem glede na število prebivalcev še vedno relativno nizko, vendar pa so nedavno tudi tam opazili strmo rast. V bolnišnicah že zdaj primanjkuje postelj za kritično bolne. Vlada je zato več dni odločala glede novih ukrepov, ki bodo med 25. aprilom in 11. majem veljali na območju Tokija in še treh prefektur na zahodu države. Moramo biti bolj strogi in ljudi prisiliti, da ne zapuščajo domov. V nasprotnem primeru se bo situacija vedno znova ponavljala. Nekateri bodo zmeraj hodili ven, pili in se zabavali. To smo videli tudi zdaj. Na te ukrepe se ne smemo preveč zanašati. K bolj učinkovitim omejitvam je pozval tudi Yasutoshi Nishimura, japonski minister na čelu vladnega odziva za pandemijo. Ta opozarja, da brez večjih sprememb država ne bo uspela omejiti širjanja mutiranih sevov virusa, ki so bolj nalezljivi. Restauracije in lokali se zato že pripravljajo na začasno prepoved prodaje alkohola in skrajšanje obratovalnega časa. Svoja vrata pa zapirajo tudi nakupovalna središča, gledališča in muzeji. Covidna cepilna kampanja na Japonskem ne poteka tako, kot bi morala. Priznam, da ne vem, kako bi se zaščitila. Cepljenja se je zaenkrat udeležilo okoli 1,5 milijona Japoncev. Oba odmerka Pfizerjevega cepiva pa je prijelo šele 827 tisoč oseb. Država rabo cepiv Moderne in AstraZeneca še ni odobrila, odločitev bodo predvidoma sprejeli konec maja ali kasneje. Tako vlada kot tudi organizatorji olimpijskih iger medtem še vedno ustrajajo, da dogodka kljub težavam ne bodo odpovedali. Izvedbo predstavljenih iger sicer podpira le majhen delež japonskega prebivalstva. Glede olimpijskih iger sem neodločen. Moramo poskrbeti za gospodarstvo, toda ko na televiziji vidim starejše ljudi, ki so v bolnišnici, pomislim, da iger ne bo možno izvesti.
Na Japonskem bodo prihodnji teden poleg tega praznovali tako imenovan Zlati teden, ki ga državljani pogosto izkoristijo za obiske in dopustovanje. Vlada je zato omenila tudi možnost novih omejitev javnega prevoza, s čimer bi Japonce odvrnili od nepotrebnih potovanj. Poglejmo še vreme. Jutri bo pretežno jasno, popoldne bo na nebu nekaj visoke koprenaste oblačnosti. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 6 v alpskih dolinah okoli minus 2, najviše dnevne pa od 17 do 21 stopinj Celzija. Sledi vremenska napoved, po kateri ne spreglejte zanimive novice o športnikih invalidih. Jutri bo pretežno jasno, popoldne bo na nebu nekaj visoke koprenaste oblačnosti. V nedeljo bo večinoma sončno, popoldne bo oblačnost od severa začela naraščati, tam bo nastalo nekaj kratkotrajnih ploh. V ponedeljek bo pretežno oblačno, občasno bo deževalo. Ohladilo se bo. Hladna fronta se je pomaknila nad Srednji Balkan in vzhodno Evropo. Za njo se nad Alpami krepi območje visokega zračnega tlaka. Z vzhodnimi vetrovi doteka nad naše kraje hladnejši in postopno bolj suh zrak. Dobrodošli nazaj v novicah. Kot obljubljeno nadaljujemo z novico o športnikih invalidih. Specifično med slepimi in slabovidnimi. Med njimi je samo zanimanje v raznolikih športnih panogah vedno bolj naraščajoče. Še vedno pa se pojavljajo velika vprašanja o samem statusu športnikov in financiranju njihovih zvez, poroča Maja Milosavljevič. Za slepe in slabovidne je šport zelo pomemben. V času pandemije je nasplošno znano, da se ljudje premalo gibljajo. Vendar je za slepe telesna aktivnost zelo pomembna, saj z njo razvija orientacijo v prostoru in mobilnost. Na Zvezi za šport invalidov Slovenije menijo, da so z novim zakonom o športu sedaj stvari bolj urejene. Še vedno pa se pojavljajo težave pri samih športnih panogah in financiranju. Mi smo v zakonu o športu opredeljeni kot krovna organizacija, če najlažje v bistvu primerjam to z Olimpijskim komitejem Slovenije, kjer bomo v prihodnje skrbeli za več panožne športne šole, to pa pomeni za najvišja tekmovanja, kot so paralimpijske igre, zimske, letne in šahovska olimpijada ter olimpijada gluhih, kako letna kot zimska. Potrebno bo pa ustanoviti tudi nacionalno zvezo športa invalidov, kjer bojo pa vključeni društva, ki bo izvajala programe športa invalidov. Po besedah Lazarja to ni njihova dolžnost in želja. Sami pogoji so predpisani za Evropo in veljajo tudi za Slovenijo. V sistemu je hierarhija financiranja določena strani Ministrstva za šport, ki financira športno organizacijo, ne pa tudi invalidske. Sam proces bi že moral biti zaključen, vendar se je v času epidemije vse upočasnilo. Zdaj, ki je ta krona nas vse stavila pred temi akcijami, se pravi, da bo treba to v prihodnjih letih nekako postoriti. Če v ta sistem, bi rekel, prestrukturiranja ne gremo, da bomo ustanovili nacionalno panožno športno zvezo, to plastično pomeni, da vsi športniki, ki so kategorizirani z mednarodnim, svetovnim ali olimpijskim razredom, ne bodo dobili, bi rekel, lastnih sredstev glede na svoj status. V Sloveniji je na sami zvezi za slepe veliko športnih kategorij. Med drugim bodo avgusta potekale paraolimpijske igre. Seveda same igre zahtevajo pravilno porazdelitev tekmovalcev glede na spol in preostanek vida, ki določenim kategorijam omogoči statusno pravico in samo udeležbo. Šport, pa tudi parašport se v zadnjem obdobju tudi pri nas v nekem smislu spreminja, v smislu tudi nekih statusnih pravic. Ne? Se pravi, ti športi, ki so paraolimpijski olimpijada gluhih in zdaj potonovan tudi svetovna prvenstva paraolimpijskih športov, imajo neke posledice statusnega, bi rekel, feedback ali pa v bistvu statusnih pravic. Do sedaj pa sami statusi niso bili pravično porazdeljeni za določene skupine, ki niso odvisne od zveze. Kategorije določa Strokovni svet Republike Slovenije za šport. Kriteriji pa so naslednji. Kriteriji so številčnost,
koliko držav je vključenih v sistem, se pravi, mora biti mednarodna tekmovanja, evropsko prvenstvo, svetovno prvenstvo, pa potem, če je, se pravi, olimpijada ali pa paraolimpijada v tem smislu, da je hierarhija, se pravi, tekmovanj postavljanje. In to ga umešča v bistvu v sistem, ali je to neolimpijski šport, ali je to paraolimpijski šport. Na isto, bi rekel, isti sistem je pri športnikih neinvalidih. Sej tudi tam imamo v bistvu neolimpijske športe, ne? Pač ne dosegajo, bi rekel, kriterijev, ki so za to določeni. Potrebno je razumeti, da se vsak bori za svoje pravice. Predsednik Zveze za šport invalidov Slovenije, paraolimpijskega komiteja Damjan Lazar je izpostavil, da so med slepimi in slabovidnimi športniki preljubljene številne športne panoge. Med drugim je opozoril, da je tudi v profesionalnih parašportnih panogah konkurenca postala vse večja. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo 24 TV. Glejte nas še naprej, čez nekaj trenutkov se bo začela oddaja Poročilo iz državnega zbora, ki jo pripravlja Luka Gorenjec. Zatem sledi oddaja Pregled dneva, zatem pa še oddaja Tema dneva, ki jo pripravlja Luka Svetina. Tako da ostanite z nami, obeta se zanimiv večer. Toliko za enkrat z moje strani, želim vam lep preostanek večera, lahko noč.